v tem trenutku jaz že takole pražne oblečen na grajskem dvorišču, kjer lepo prisrčno pozdravljam gospoda Janeza, grajskega tiskarja, dobrodošli, dober dan. Lep pozdrav, veliko veselje, čas mne, da vas lahko pozdravim tukaj na Blejskem gradu, da si lahko ogledate naše lepote Bleda in pa seveda tudi najbolj zanimivo stvar, ki je na Blejskem gradu, tudi grajsko tiskarno. Tiskarna. Tak, super. Grajska tiskarna, verjetno je stara približno toliko kot sam grad oziroma kakšno leto manj. Ja, moram reči takole. Primož Štrubar je tudi koračal tudi na Blejskem gradu in njemu v čast je narejena ta tiskarna in seveda s to tiskarno smo tudi predstavili zgodovino tiskarstva in pa seveda Bleda na vseh turističnih borzah v Evropi, od Ženeve, Milana, Štutgarta in tako naprej. In pa seveda najbolj pomembno je pa to, da na tej tiskalnici, ki je rekonstrukcija Gutenbergove tiskalnice, praktično lahko naredimo odtis in vsak turist, ki pride na Bled, na Blejski grad, si lahko tukaj v grajski tiskarni s pomočnikom odtisnejo in takle odtis, katerega bomo dva tudi danes odtisnila. Aha, kljub temu, da nisem danes turist tule gor, ga kljub temu dobim? Seveda, seveda. In tukaj imamo ročno izdelan papir, ki ga bo moj pomočnik Uroš uložil v tiskalnico in seveda bova tole odtisnila. Bom jaz mečken tole prijel. Aha, prosim. Zdaj pa, ker, gledajte, ja, tako, ampak povedati moram še to, ne, da nam se grof naročil, da moramo izkoristiti vso delovno silo, ki pride na grad, zato da vsak sam to odtisne, mi pa zvečer lahko potem novce štejemo, a ne? Ja, najlažje je pa denarce ja, šteti, ne? Tako, še meč, ki bi enkrat še ponovil, tako, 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 ja. Evo, še enkrat. Kam pa bi prišlo, da bi mi gospoda delali, ne, ja. Ja, vemo kam. Tako. No, evo, in zdaj sva dobila en takle lep odtis. Takole. Dobro jutro in pa srečno novo leto. Tako, 2015. Pa še ni gotovo. Gledaj vam moram dati gor še en pečat, kateri je poseben, kajti mi imamo zelo dobrega župana Janeza Fajfarja in seveda on dovoljuje po njegovi županski dolžnosti, da lahko vsak občan s tem pečatom neskončno pije jezersko vodo. Posebnost tega je pa to, v zimi, da lahko tudi kos vzame sabo, ko jezero zamrzne. Bravo. Vi kar tole dokončajte, mi moramo nujno, nujno naprej in mi potem prosim dostavite tole. Šibamo mi naprej. Ljubo moje ljudje, prav lep, dobar jutr vošmo. Nam je ven velik vesele, ste k nam na Blejsgrad v vas prišli, da bomo kakšno lepo besedo dol povožili, an tudi kakšno lep ples zaplesala. Je vrnost voljnega taka, da tudi žena kakšno besedo dol povoži. An če te besede ne dam, je cel dan vse narobe. Tok vendar reca tisto, kar smejo majengo dol povožita. Na našem gradu pravimo, da so tri stare reči v življenju ta najboljše. Star les najbolj gori, star vin je ta najbolj pit, a sta starim prijateljem se je ta najlepš družat. Me veseli. Dobrodošli tudi v naši družbi, bom jaz stopil tukaj do vaju. Ples se obeta, ne eden, dva. Zakaj gre, kdaj bo, kdo lahko se pride? Jutr, se pravi, anon 30. decembra, ob 11. dopolne, na ta zgoran teras, bomo an malo zaplesali, se z vognem poigrali, an tudi orožena bo manjkovo. Tako da vsak tiskva cajt ne le pride gor, pa se z nam poveseli. Ampak ne samo jutr, tudi prvega, prav tako ob 11. ne ljudje k nam v vas pridajo, an se naj z nam poveselejo. Vidim, da tomle za vami pijača je že pripravljena, kaj pa hrana? Pijače pa nas ankol ne manjka. Imamo na strašansk dober čevdar, kjer se da kakšno dobro kapljico skusat, an tudi za cki nekaj sabo domu nest. Za hrano je pa letos tako. Ker nam malo cvenka zmanjkuje, za hrano letos ne bo. Bomo se pa za pijačo toliko bolj pomatrali. V to ne dvomim. Hvala vam najlepša. Želim, da bi imeli čim več obiskovalcev in seveda, da bi bilo obnašanje nekako grajsko primerno. Prav ali po vabljeni na Blejski grad. Hvala lepa. In samo še skok do gospoda Janeza, do grajskega tiskarja. Vi ste že opravili tole. Ljubina je gotova in seveda tukaj vam dam potrdilo, da ste bili danes na Blejskem gradu. In pa seveda zaželim oddaje dobro jutro, veliko, veliko sreče tudi v naslednjem letu. Najlepša hvala in seveda tudi vam. Tole, spoštovane, spoštovani, pa je moja vstopnica za nagrajski ples tule na Bledu. Vabljeni seveda tudi vi.